že kar začnem govoriti. Ja. To je prodajalna klobuk v centru mesta, v Poštni ulici v Mariboru. In jaz pomagam ženi, ki je lastnica te trgovine, pri prodaji. Moški smo bolj klasični, ampak pokrivalo kot pika na i vseeno pripada vsakemu možakarju. Župan mora biti predstavnik vseh ljudi. In univerzitetno mesto si zasluži inteligentnega in sposobnega župana, ne pa kot je nažalost v zadnjem času.